lepa vida je pri morju stala. Tam na prodi si plenice prala. Črn zamorc po sivem morju pride. Barko ustavi, praša lepe vide. Zakaj, vida, nisi tak rdeča? Tak rdeča nisi, tak cveteča, kakor ti si prve leta bila. Vida lepa je odgovorila. Kak rdeča blabi in cveteča, ker zadela mene je nesreča. Oh, doma je bolno moje dete. Poslušala sem neumne svete. Omožila sem se, starca vzela. Malo kdaj sem srotica vesela. Bolno dete ves dan prejokuje, celo dolgo noč mož prekašljuje. Črn zamorc ji reče in opravi. Če doma jim dobro ni, žerjavi se čez morja vzdignejo. Ti z mano pojdi, srčno si ozdravit rano. Kaj ti pravim? Pote vida zala, je kraljica španska me poslala. Ji dojiti mladega kraljiča, sinka njenga, mladga cesariča. Ga dojila boš in ozibala, pestvala, mu posteljo posteljala, da zaspi mu lepe pesmi pela. Bujga dela tam ne boš imela. Barko
lepa vida je stopila. Al ko sta od kraja odtegnila, ko je barka že po morju tekla, se zjokala vida je in rekla: Oh, sirota uboga, kaj sem strila? Oh, komu sem jaz doma pustila, dete moje, sinka nebogljenga, moža mojga, z leti obloženga. Ko pretekle so bile tri nedelje, jo k kraljici črn zamorc pripelje. Zgodaj lepa vida je vstala, tam pri oknu sonce je čakala. Potolažit žalost nezrečeno, poprašala sonce je rumeno. Sonce, žarki sonca, vi povete, kaj moj sinek dela, bolno dete. Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Včeraj svečo revci so pridržali. In tvoj mož je šel od hiše, se po morji vozi, tebe iše. Tebe iše in se grozno joka, od bridkosti njemu srce poka. Ko na večer pride luna bleda,
lepa vida spet pri oknu gleda. Da b srčno žalost ohladila, bledo luno je ogovorila. Luna, žarki lune, vi povete, kaj moj sinek dela, bolno dete. Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali, danes so v bogo sroto pokopali. In oča tvoj je šel od hiše, se po morju vozi, tebe iše. Tebe iše, se po tebi joka, od bridkosti njemu srce poka. Vida lepa se zajoka huje, k njih kraljica pride, jo sprašuje. Kaj se tebi, Vida, je zgodilo, da tak silno jokaš in tak milo? Je kraljici rekla Vida Zala. Kak bi srota v Boga ne jokala, ko pri oknu zlato sem posodo pomivala, mi je padla v vodo. Je iz okna padla mi visocga kupca zlata v dno morja širocga. Jo to laži, reče ji kraljica. Jenja ji jokat in močiti lica. Drugo kupco zlato bom kupila, te pri kralju bom izgovorila. Id, kraljiča doji, mojega sina, da te mine tvoja bolečina. Res kraljica kupco je kupila, res pri kralju jo je zgovorila. Vida vsak dan je pri oknu stala, se po sinku, oču, mož, jokala.